Prisrčno pozdrav, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, košarke, rokometa in vseh ostalih športov. Dobrodošli, jasno, na Sportklubu Nov. Sportklubu Special, tako kot praktično že ves čas te karantene opravljamo seveda zadeve od doma. Danes sem sam tule v Ljubljani, imam pa seveda klic in možnost te sodobne tehnologije, da se pogovarjam z nogometnim trenerjem, nekoč tudi našim reprezentantom, kapetanom reprezentance, udeležencem Lige prvakov in še marsikaj drugega. Namreč z nami v Izoli je danes Darko Milanič. Dare, pozdravljen. Lep pozdrav vsem, ki nas gledajo in jasno tudi tebi. Ja, rekla sva na začetku, da se bova tikala, ne? Nekako v domačem okolju se verjetno počutimo tudi zaradi tega nekoliko bolj sproščeno. Dare, se držiš karantene oziroma vsega, kar pritiče poleg vseh navodil vrha države? Ja, seveda. Mislim, da je dejansko to je edina možnost, pa tudi najlažje je, enostavno se držiš temu, upaš, da bo jasno to pripomoglo, da bo čim prej mimo, enostavno tako. Pomagaš tistim, ki so ti blizu, s tem dejansko, da poslušaš in se sam izoliraš. Zdaj nekateri pravijo, joj, ne morem biti več doma, ne? Nujno moram nekaj skočiti v trgovino, gore, dole. Kako sam v bistvu preživljaš ta čas, tudi kaj fizično aktiven, je kaj za postoritev okrog hiše, v hiši? Tako je, ne da je kaj za postoriti, ampak je ogromno. To pomeni, tega dela, če imaš službo, tako pač, ko jo imam jaz, ni mogoče opraviti tako, kot bi si želel. Tako da je zdaj ogromno časa, bomo poštimali in vrt in hišo, kot se spodobi po dolgem času in pač izkoristiš enostavno to ponujeno priložnost. Mislim, da gre čas hitreje, pa počutiš se tudi boljše zaradi tega in pač, če že mora biti tako, se potem prepričaš, da je to super priložnost, da postoriš se doma. Zdaj, absolutno najtrofejnejši trener v slovenskem prostoru okrog klubskega nogometa, izjemni uspehi vezani, seveda bolj ali manj na sam Maribor. Mislim pa, da tudi resen del življenja še boste lahko posvetili, oziroma še boš posvetil nogometu. Ne? Nekje 15, morda celo 20 let trenerske karijere verjetno še pred tabo. Ali načrtuješ kakšno hitrejšo upokojitev? Ne, dejansko zmere delujem v nekem takem stilu, da si ne delam nekih dolgoročnih planov. To pomeni, pomembno je, kar čutiš v tem trenutku. V tem trenutku jasno čakamo, da gre ta situacija mimo, ta nenavadna situacija in potem energije je, volje je za dela dalje. Kaj bo prineslo poletje ali pa zima, kdo ve. Tako da nekih planov dolgoročnih nisem delal nikoli, tudi ko sem bil v službi, tako da še posebej pa zdaj ne bomo videli, kaj bo prineslo. Jasno pa, mislim, da je še nekaj let pred mano. Ja, sploh trenerski kruh je takšen, da je zelo težko dolgoročno v bistvu karkoli pripravljati, napovedovati in načrtovati. Zdaj, trenutno si v Izoli. Ne? V Izoli se je vse skupaj začelo, kar se tiče nogometne poti. Hitro, pri 16, 17 je prišlo do prestopa potem že v Beograd. Ampak dejva najprej v Izolo. Zakaj ravno nogomet v končni fazi? Ma več tako. Tam v kraju, kjer sem odraščal, je bilo čisto zraven med bloki igrišče in tu ni bil samo nogomet, to je bilo vse. V tistih časih smo bili, kako bi rekel, noter vsem od vse športe in cele dne smo bili na ulici. Jaz sem rad hodil na sosednjo igrišče. Sosednjo igrišče je bila generacija mogoče malo starejše, so bili malo večje face v tem fuzbalu in ker mi je šlo malo boljše mogoče kot drugim, so mi potem rekli, da je mali pridi zraven, boš igral z nami. In potem se je ta zgodba tako odvijala, pol jasno, odlaufaš na drugo stran Izole, odigraš vsak dan kakšno partijo z starejšimi,
in počasi potem, viš kako je bilo, v tistih časih je bilo, daj mali, pridi jutri na trening in enostavno se je tako zgodilo, vendar sem bil aktiven tudi v drugih športih, ker sem jasno rojen blizu, čisto blizu morja, 200-300 metrov zračne linije, tam sem preživljal v svoj prosti čas in me je vleklo tudi, da bi jadral, da bi veslal, vse to je bilo v mojih planih, vendar jasno, potem zmanjka časa za vse. Zdaj, že v teh mladih letih je bila bolj obramba tvoje področje? Ne. Veš kako je, to je tako, ne, da ti delajo malo prekomando, kot greš više, potem greš bolj bliže golu. Glavno, začel sem od spredaj, bil tam tipo nek organizator igre v sredini, tu v Izoli, jasno, ker je pač kvaliteta nižja. Potem pa, spomnim se tega, neka šolska tekmovanja smo imeli v okviru pač Republike Slovenije in me je potem trener, ki sem igral za starejše, ni bilo prostora spredaj oziroma odzadaj, ni bilo dovolj igral, se sem začel igrati odzadaj in potem to je bilo. Potem tudi naprej po vseh teh reprezentancah in tudi Partizan me je že takrat vzel potem kot branilca. Kje so te opazili ali pa mogoče kdo je bil nek kontakt, kako so prišli oni do tebe? Tako, sej, ko tega recimo ne poznaš, ne veš dejansko, kako je to velik klub, koliko število svojih privržencev ima po celi skupni državi. In tu so imeli te klube navijačev, ki so bili, jaz te ljudi sem zelo dobro poznal, nisem pa vedel, da so to v teh klubih, jasno. In starejši oziroma moji letniki se bojo spomnili, da smo imeli takrat turnirje Republike in pokrajin in smo recimo reprezentante Slovenije šli kadetski, mladinski turnir odigrati nekam pač proti drugim republikam in tam so naredili potem neko državno selekcijo, sem bil za to državno najprej za slovensko selekcijo poklican, pa za državno selekcijo in potem skozi to so potem enostavno, bi rekel, po nekih navodilih, tako takih blagih navodilih, te fantje, kateri so bili v reprezentanci, so bili z Partizana, že začeli delati zadevo, da bi jaz šel, so mi super dobro sprejeli in rekli, super bi bilo, da bi ti prišel k nam in smo se dobro štekali, po domače povedano. In pol res, ni minil, ne vem, teden, dva so bili pri meni doma, tele ljudje, kateri so pač bili glavni v teh klubih na obali, teh klubih privržencev Partizana. In pol smo se zmenili tik tak. Jaz sem imel velike ambicije, da bi odigral nekaj super tekem pred veliko gledalce in potem se to enostavno zgodi tako. Pa skupna brez nekega velikega plana, no tako. Ja, pa skupna država, takrat verjetno vseeno mogoče malček lažje ta prehod. Ne vem, če si to dojel resnično kot neko pravo tujino. No? Veš kako je. Zdaj, to se je neverjetno spremenilo. To pomeni, moj občutek it v Beograd in tam potem tudi, ko sem bil, je bil, da je to resnik močno daleč. To je bilo včasih močno daleč, danes je bistveno bolj blizu zaradi tega, kar bi dva zdaj doživljala, pa zaradi vse te povezave, tako da Beograd je bil 10 ur z vlakom udaljen, nisi mogel poklicati tako kot danes, tako da je res bilo to močno daleč. Nisem to doživljal kot tujino, to posebno kot tujino, vendar kot nekaj močno drugačnega. Kultura, življenja, v malem mestu Izola, pa tako, kako sem bil jaz vzgajan doma, ali pa potem veliko svetovno mesto je čisto nekaj drugega, tako da je bilo potrebno se marsičesa naučiti. A sta bili tisti 2-3 sezoni, ko si imel poleg sebe še Jonija Novaka in Zlatka Zahoviča najboljše sezone, kljub neki politični zgodbi, ki se je usporedno odvijala seveda z razpadom Jugoslavije ravno takrat v začetku 90-ih let? Pa dobro, če gledam z vidika, da sem takrat bil že
da sem več igral, da sem pač imel bistveno boljši status v klubu, da je prišla vrsta name. To pomeni, tam je bilo tako, da enostavno v nekem trenutku plan je tu in prideš na vrsto, da ti pomagajo vsemu. Če grem z tega vidika, ja, drugače pa je od tako rekoč od prvega dne v Partizanu so me super sprejeli. Imeli so to poštivano, da smo se otroci zelo dobro znajdli, brez da bi čutili, da nas imajo pod kontrolo. Zelo so pazili na nas, vsemu in so nam, vsaj nam, kateri smo prišli od drugot, najdli družine, pri katerih smo živeli in smo imeli vse poštivano, da smo se mi dobro počutili, da so naši starši bili koliko toliko mirni, tako da to je vse teklo dobro in potem te sezone, v katerih sem imel boljši status oziroma v katerih sem prišel tudi do reprezentance pa do standardnega mesta, so bili potem z tega vidika super. Kako pa so takrat v bistvu gledali na ves tri, ki ste prihajali iz Slovenije, se pravi Jonija Novaka in pa še Zlatka Zahoviča, v tistem nestabilni situaciji ali pa nestabilnem obdobju z političnega vidika? Ste imeli kakšne probleme takrat vi trije v klubu? Odločili ste se, da tam ostanete, ne? Praktično vsi ste bili tiste dve sezone še skupaj. Tako je. Situacija je tako, da jaz sem bil res dolgo tam. Ne? To pomeni, jaz sem bil že njihov Slovenac. Ne? Niso me oni tretirali kot nekoga, ki je zdaj prišel, pa ogroža, jemlje mesto nekomu, ampak jaz sem enostavno bil zaradi tega njihov. To pomeni, ne enostavno Slovenac, kater je že dolgo tu, kater je dal mladince skozi, ker jaz sem šel mladince Partizana, kot neafirmiran še. In ona dva, oziroma Zlatko, se je tudi prebijal skozi to, ker je prišel zelo mlad, Johnny pa je prišel kot nekdo, katerega so z namenom okrepitve moštva kupili. Ne? To pomeni, Johnny je bil kratek čas tu. In v situaciji, v kateri smo bili vsi trije in politična situacija je bila pač taka, da so nas čuvali. Seveda so nas čuvali tele iz kluba in tu nismo imeli nobenih težav. In tudi osamljeni primeri, ko se nismo počutili, so bili res osamljeni primeri. To pomeni, res so skrbeli za to, da smo se imeli dobro in da smo lahko bili samo športniki. Zdaj, če sem prav izbrskal, ne, dvakrat državni naslov, dvakrat pokalni naslov, 273 nastopov za Partizan, 11 zadetkov tudi v končni fazi. Obstaja tvoj najljubši? Ma gled, to je res že tako veliko časa minilo, da ja, vse neke tekem sem igral. Uni čas generalno mi zdaj v zadnjih časih verjetno neka nostalgija te prime in še mogoče kakšno leto nazaj se sploh nisem rad spominjal vsega tega. Danes bistveno bolj in me tudi malček vleče spet, tako da sem bil zdaj v kratkem času večkrat v Beogradu na obisku pri ljudeh, katere poznam in tekem je bilo ogromno, tekem je bilo tudi takih, ki jih ne bom nikoli pozabil, predvsem derbijev in na žalost res je v tistem času bil naš nasprotnik izreden, ne, v evropskem merilu oziroma svetovnem merilu izreden, tako da je bilo več nekih takih negativnih izkušenj za njimi. Mojih golov pa je bilo skozi kariero tako malo, da bi se jih dejansko moral spomniti, pa se jih ne. Dobro, zdaj Partizan je bila ena krasna zgodba, ki vam je verjetno potem tudi odprla vrata v to res pravo, rečemo temu tujino, ne. Šturm je bil naslednji klub in tam ste potem ostali praktično še eno zelo, zelo dolgo obdobje, tako da niste tista ptica selivka, ki bi menili klub na vsako sezono ali pa sezono in pol. Danes imamo primere seveda igralcev, ki menijo po 14-15 klubov v neki svoji karjeri. Vi ste izbrali neko drugačno pot. Zakaj in odkje ravno Šturm v Avstriji in kako so vas takrat oni namamili za prihod v avstrijsko ligo? Tako, jaz sem v tistih časih jasno, ko je bilo vse skupaj nesigurno oziroma je začela vojna
Ja, to je bilo leto 93, ne, nekje. Ja, ja, sem, sem iskal na vsak način, da bi, da bi šel tam. To pomeni, ni bilo, bila to več ta zgodba, v kateri sem želel biti dolgo. In sem iskal klub, jasno, da je, da je tu nekaj ljudi bilo upletenih v to, to pomeni, tudi klub je želel se obrniti neki novi zgodbi za mojo prodajo in ni se išlo, da bi šel na neko veliko sceno, vendar je, jaz sem vso svoje ono, oni čas v Partizanu sem se strašno želel, da bi, da bi igral v Italiji. Jasno, tu smo povezani z Italijo in to je pač jasno. Gledaš v 90. minute levo desno in, in ti je to želja. In pošto je ta šturm zgodil, tako rekoč nimaš zaradi situacije možnosti in ajde, gremo. Kje je to? Ne morem reči, da, da sem točno vedel, kam grem. Šel sem pa na priporočilo Osima. To pomeni, on je, on je bil kar nekaj časa moj trener, sva imela zelo dober odnos in on je nekaj časa igral športnim direktorjem, pokojnim športnim direktorjem Šturma. So stopili v kontakt z mano, on je priporočil in potem je ta zgodba Šturma z prihodom kasneje Osima in drugih odličnih igralcev zrasla res, tako da nisem vedel, kam sem šel, pole pa to vse skupaj zraslo v, v tako zgodbo, da sem presrečen, da sem bil del nje. Kakšna je bila takrat tvoja tržna vrednost? Je tudi pač Partizan uspel kaj od tega zaslužiti? Kako se je takrat trgovalo v začetku 90-ih? Glej, ti povem, da, da, so, da so iz Partizana bile ponarekovaj bombe za tisti čas, kako se je to in Zvezde, kako se je to prodajalo. Jaz nisem imel največje tržne vrednosti, kljub temu, da to, da te trener priporoči nekam, katerega sem potem jasno imel tudi, tudi srečo dalje sodelovati, je, je super stvar, vendar najvišje cene nisem dosegel. Sem pa enostavno spodobno ceno dosegel, predvsem pa mi je dobro to, da sem neplanirano, spet je nekaj neplaniranje. To niti v Partizanu nisem planiral, da bom tako dolgo bil, tudi v Šturmu ne. In bil sem še posebej v Šturmu zelo blizu odhodov, tako rekoč vsako leto sem želel nekam iti in se nikoli ni, ni pač išlo, da bi igral v neki boljši ligi. Na koncu Lige prvakov in, in, in taka dobra zgodba, tako da. Sem zadovoljen. Ja, sem v obdobju Šturma, mislim, ste res tudi uspešne rezultate, mislim, kot klub naredili dobre rezultate, ne uspešne rezultate, verjetno tudi to je eno zadoščenje bilo, no, če že nekdo ostane v klubu. Ma gled, to je res, da Šturm je ena posebna zgodba. Redko kdaj doživiš tako zgodbo, da so uspeli te, kateri so vodili klub, narediti dejansko eno družino. Je res, da jaz nisem dosti menjal, to pomeni, da je potem, lahko rečemo tudi jaz, se mogoče druge tudi tako, vendar to je bila res ena taka družinska zgodba, v kateri so se vsi naši dobro počutili zraven, v kateri je bilo dovoljeno, da otroci prihajajo na treninge, da otroci razbijajo škatle tam na drugem igrišču in mi hodi žoga med treningom zraven, to pomeni, kar je recimo v današnjem svetu skoraj nemogoče, da smo se ogromno družili, da so nas podbujali, da se družimo in nam stalno nekaj organizirali in s tem se mi zdi, da je vsak dal še več kot, kot bi sicer. Tako da super čas, res. Super čas, ki se je iz leta v leto nadgrajeval. V enem trenutku, ko pa je to bila že tretja Liga prvakov, pa potem tudi tale, ko prezimiš in spomladigaš, potem mora priti trenutek tudi, ko se vse skupaj malo izproši in podnarekovaj in potem se tudi pač konča, vendar super čas. Dobro, nekje do leta 2000, ne, 93 do 2000, tudi reprezentančna pot se je v tem obdobju potem pri tebi zaključila. Tako, moji informatorji pravijo, da proti koncu kariere so bolele pete, tetive, da je bilo vedno potrebno hladiti, to stalno skrbeti za te zadeve.
Veš, kaj sem naredil eno napako, ki dejansko je bila povezana samo s tem, da sem zelo močno želel, da je ta neka ambicija, da bi bil na igrišču, da bi igral. V glavnem, kako je bilo? Mene je v Partizanu začela hilova tetiva bolet na peti in nisem hotel nič povedati. In sem trpel za tega, ker sem lih dobil mesto v ekipi. In to se dogaja. To se dogaja športniku. Mislim, da je to tudi danes primer, da rajši red, ne bom povedal, kaj bom jamral. Zdaj sem dobil ekipo, to mi je šansa. In nisem povedal in potem počasi je postalo to kronično in se tega nisem mogel rešiti. Niso mi znali dobro svetovati in potem je to jasno začelo močno, močno boleti to je bilo, ja, to je bilo vsega. To je bilo od voltarenov že za zajtrk in brez njih ne bi verjetno mogel hoditi. In potem si moraš misliti, kako je lepo igrati oziroma trenirati, ko te nekaj tako močno boli, vendar je, lej, sestavni del, tako se mi je zgodilo. Pol leta 2000 oziroma leta 2000 potem se mi je to zgodilo, da mi je vse počlo, kar tam dol se mi je vse razcefralo in se mi je operacijo in po njej enostavno ni šlo več. Ja, zdaj, ko smo že pri temu, ne, za kondicijo skrbiš tudi danes, ne, ko sva se slišala, je bil ravno en tak lažji trening, sprehod, kaj je bilo tisto na okreber? Tako je, vsak od nas ima neko, ko bi rekel, nek svoj ventil, neko svojo foro, ne, in jaz nisem dobro, če nimam svoje dozice treninga, takega ali drugačnega. Tek mi več ne paše, oziroma tek me zdemolira totalno. Me začne vse po malem bolet, tako da trenutno mi je hoja nekaj, kar mi zelo paše. Verjetno tudi malce letom primerno. Tako da hoja mi paše, ima to neki, ne neki sprehodek, tak. Ampak prav, da je kakšen klanec tudi vmes in tako. Ker zgodba je tudi še iz časov Izole, da je bil vedno nek klanec, kjer je... Je bil. Je bil, veš kaj, meni dejansko ta šport mi enostavno odgovarja, mi paše, mi je z lahkoto, ko se malo zadiham, ko mi je nekaj težko, mi je super in me naredi to, me umiri, tako sem rekel, vsak ima neko svojo foro, kar mu paše in ja, kot mulj sem jaz dobro delal te klance tle. Ja, to je nekje nad Izolo gor, kje je točno ta zmena? Na bolnico, pa na Belveder, te klančke so, recimo, ajde zdaj za nekega odraslega, natreniranega, verjetno niso tako, za kakšnega maratonca niso tako hudi. Zame, ki sem pač imel takrat 14-15 let, pa so bili in se jih rad spominjam. To mi je bil tak izziv in zame dejansko ta čas zdaj, ko sem v samoizolaciji, ne bi bil problem se dobro pripraviti. Tle je prostora, koliko hočeš, da se dobro pripraviš. Zdaj, malo sem pobrskal še po internetu. Ne? Našel sem določene spominke. Ena podpisana kartica je Darka Milaniča še v dresu Partizana, ki se prodaja za 50 evrov. Lastnik je sicer iz Zagreba. Obstaja pa tudi dres iz leta 2000, se pravi Šturma, številka 4. Za 300 evrov in pa iz tekme proti Slaviji Pragi, iz UEFA-inega pokala, iz leta, mislim, da 95, da za celo 400 evrov ga prodajajo na spletu. Ja, ta Slavija, to je, joj, ta je bila nesrečna po tej tekmi. Po tej tekmi se vsi fanti, kateri so sodelovali v tej nesrečni zgodbi, se tega dobro spomnejo, ker smo od... Res, tu smo bili pa tako razočarani, da smo... Ta tekma nam je ostala spominu, ker smo potem zaglavili dobro po tej tekmi, ko smo se vrnili domov. Je bilo hudo, smo izpadli. Ja. Me pa veseli, da dosegajo dresi tako ceno. Vsi mi imamo neke zbirke, jasno pa je, da te svetovne zvezde dosegajo pač više cifre, kar je logično. Ne sem vesel, da obstaja še kakšen spomin. Ja, tudi reprezentančni dresi so absolutno zelo, zelo cenjeni. Ne? Zdaj,
Sam si imel priložnost igrati za, in za Jugo in za slovensko reprezentanco, potem tudi kasneje bil ne na zadnji kapetan. Pet nastopov, mislim, da za jugoslovansko reprezentanco. Kakšni spomini so na tisto skupno reprezentanco? Gledaj, to so pa res bili igrači, pravi. To pomeni, ta reprezentanca je res bila, moje tekme so recimo, katere se ful rad spomnim, je tekma z Brazilijo, v Braziliji. To pomeni, Brazilija je Jugoslavija, zgubili smo 2-0. Jaz sem to tekmo igral in jasno je, da je nekaj posebnega. Potem sem igral ono tekmo koga, proti Avstriji. Koga mogoče markiral takrat brazilske reprezentanci? A veš kaj, malo sem lih pred kratkim, sem gledal malo posnetke, neke posnetke sem najdu. In sem si pogledal par akcij, ja, je bilo plavanje, je bilo on desno, mi levo in tako. Dobra tekma je bila, valjda se spomniš. Igrali so pa recimo Bebeto, pa Sokratesov brat, ki je igral neke v Evropi, mislim, da se kliče Raj, nekaj takega. Pa Miller, ki je igral v Nemčiji, njega se dobro spomnim. Tako da, ja, teh pet tekem sem odigral, takrat sem bil, mislim, da kar se tiče Partizana, tudi v najboljši formi, mislim, da sem popolnoma zaslužen bil tam zraven. Ne samo zaradi tega, ker je selektor bil naš trener v klubu, ker je imel dvojno funkcijo, osim je bil takrat na selektor. Mislim, da prvo tekmo, katero sem odigral, smo bili zraven vsi iz bivših republik. Potem kasneje pa več ne. Potem pa že pride slovenska reprezentanca. Ne 42 tekam, ampak je pa zanimivo, da čisto na prvi tekmi Slovenije te ni bilo. Igral si drugo tekmo. Mogoče veš, zakaj te ni bilo poleg na prvi, mislim, da proti Estoniji. Takrat ti si igral potem s Ciprom tekmo številka 2 v zgodovini slovenske reprezentance. Ne, se ne spomnim. Spomnim se tega, zakaj nisem to prvo tekmo šel, ne vem. To drugo tekmo, oziroma to moje prve tekme se pa spomnim. Ja, to se spomnim na Cipru. In tu so bili kar nekateri starejši igralci, še starejši od mene zdravi, ne? Tako da, ja, tega se spomnim. Ne spomnim se pa prve, to pa ne. Ja, takrat tudi še in Srečko Katanec in še mrsikdo v Elsner v tisti generaciji, takoj na začetku. Je pa, ja. Mislim, da je tudi bom rekel nekje za mojo generacijo, pa še verjetno za kakšnega mlajšega, bo en zadetek z napako ostal v spominu. Zadetek, ki praktično ni v nobeni statistiki, pa je bil dosežen. To je seveda iz tekme proti Italiji. Tekma se je igrala v Mariboru. Fantastična akcija, še danes je dosegljiva tudi na spletu. Verjetno kar relativno atipična situacija za branilca, ali pač še dalej? Ma veš kako, zdaj, včasih je bilo to malce drugače, oziroma, ko igraš s tremi, ne? Ko igraš s tremi štoperi, je malce drugače, kot igrati s dvemi. S dvemi je bistveno teže se vključevati, s tremi smo saj, mi v unem nemodernem nogometu, ti se malo pohecam, šli z vrlosti naprej in včasih smo celo štoperi, desni, levi štoper tekmovala, kdo bo šel več naprej, kdo bo več naredil. Ne? In s tem se je, spomnim se recimo v šturmu, da sva jaz pa moja poročna priča, jaz desno, on levo, mi dva sva celo tekmo dejansko tekmovala, kdo se bo več vključeval in trener je to spupujal. Lih zdaj tega, ker je bilo to mogoče, ne? Ker lahko narediš nekje više iz zadnje linije. Danes, ko igraš z dvemi, je to bistveno težje, tako da je res, da sem dal malo golov, večinoma sem dal gole z nekih kornerjev, ali kaj krakega z glavo, le, tam moče pokašnje odbiti. Ta je bila pa lepa, verjetno se je spomnimo bolj zaradi tega, ker ni priznal gola. Verjetno, predvidevam, da zaradi tega, čeprav bi bila zmaga proti, mislim, da celo takratnim svetovnim prvakom, ne bi bila super, ne. Ja, ravno takrat so prišli. Zdaj, sodil je Nemec, Kahneman, sta govorila kdaj o tej akciji? Ne. Nisi ga nikar srečil, pa tako? Ne, nismo nikoli govorili, ma to je stvar, to je enostavno,
zapreš predal, greš dalje. To te tako hitro, ko si v tem poslu noter, to je ena tekma, druga tekma, to greš dalje. Ta, nikoli, dejva se postavil v situacijo tistega strela. Si takrat vedel, da je žoga šla čez črto ali je še kasnejši posnetek pokazal, da je dejansko za dve žogi žoga prišla golovo črto? Dobro, z moje pozicije nisem vedel, da je, nisi siguran. Ne? Še zanimivo je bilo to, da je bila leva noga, zanimivo, da je bil blok in potem se pač zgodi. Ne, nisem vedel, da je gol. Ne? Valjda smo vsi mi protestirali, da je gol že zaradi tega, ker je to logično, ne? Da to dela vsak, tudi ko igraš na male gole nekje na dvorišču, malo lažeš, ne? Je bilo, ne? Kaj šele tam. Ne? Tako da nisem bil pa siguran, to pa ne. Je pa ta reprezentanca praktično potem iz leta v leto pridobivala in na neki navijaški bazi, na nekem timskem duhu in se nekako skristalizirala v prvo veliko tekmovanje, ne, na zadnje slovensko reprezentanco, kjer si bil v tistem obdobju potem tudi že kapetan te reprezentance. Mislim, da ni nič nenavadnega, če rečem, da je to verjetno vrhunec. Ne? Ja, logično. To je, mislim, kar se tiče moje igralske karijere, sigurno ena od mogoče celo najpomembnejša stvar. In ja, kot si rekel sam, zgodba se lepo razvijala, na začetku je bila bolj skromna. Ja, zelo švoh prve kvalifikacije takrat še pod... Tako, v življenju se mora nekaj zgoditi, ni recepta, se mora malce tako vse skupaj zgoditi, malo morajo fantje dozoreti, malo more pasati okolica, malo te mora nekaj pobožati in vse to se mora zgoditi, da pride neka kvaliteta, ki jo imaš. Mi smo neko določeno kvaliteto imeli tudi v prvih kvalifikacijah, da se enostavno vse športniki bojo vedeli, o čemu govorim. To ni tako, pa bom. Ne? Ti lahko tudi super dobro treniraš, pa se ti kaj zgodi vmes, pa se potem ta forma prava oziroma ta neka kemija, ki je nujna, ne zgodi. In pol se vse to po malem zgodilo, da nam je pasalo, kako funkcioniramo med seboj, da je selekcija pasala, da smo se mi fantje med seboj znali narediti neko hierarhijo, ki je ful pomembna, da se je vedlo, kdo potihem vodi, kdo vodi bolj na glas, kdo je tu zraven, da pomaga in je se to nadgradilo v nekaj neverjetnega. A je percepcija današnjega ljubitelja nogometa, navijača, napačna okrog kapetanskega traku? Nekako vedno se išče tistega, ki bo znal udariti po mizi, ki bo znal v bistvu biti glasen, po drugi strani pa v reprezentanci vi niste delovali oziroma ti nisi deloval na takšen način kot kapetan, da bi bil tisti recimo najglasnejši pa ves čas v središču pozornosti. Kot nekako več ljudi, ki so skrbeli, pa več tvojih soigralcev, ki so skrbeli za določena področja. Vemo, da na igrišču je Zlatko opravljal delo, ki je verjetno bilo samo igralsko gledano celo najpomembnejše, da se je vse skupaj povezalo. Mogoče še ta pogledno. Liho temu te govorim, da ni nekega pravila, kako more nekaj funkcionirati. Ne? In vidiš, da tudi na tak način, da imaš enega vodjo, ki je tak, drugega, ki je kapetan, ki da svoje delo, lahko bi imel tudi samo enega kapetana, kateri bi bil hkrati in najboljši igralec in reševal tekme in bi vsi tekli za njim, pa ne bi rabil nekoga, kateri dela nekaj drugega. Tako da vsak je sprejel vlogo, jaz sem enostavno bil kapetan zaradi nekih drugih kvalitet. Ne? In te kvalitete plus tiste kvalitete, pa vseh ostalih, so naredili uspešno zgodbo. Tako da teh poti je ogromno. Jaz sem imel v mojih začetkih pri Partizanu en super res čas, ga zelo cenim, kot igralca, kot človek, kot kapetana Radanoviča. In on mi je dejansko pokazal, kako si lahko, kljub temu, da je Črnogorec in Črnogorci veljajo za glasne in je bil glasen zelo redko, vendar je dejansko brez, da bi bil glasen, zelo dosti povedal. Tako da on mi je bil super všeč in
je bil moj tip kapetana. Si pa definitivno imel v sebi to neko mirnost, delavnost, preudarnost, lahko rečem, premišljenost takole iz zunanjega vidika, pa glede igralske kariere tudi neka izjemna zanesljivost ne, v zadnji liniji. Veš, kako to, ta, te naše naloge, recimo, če se zdaj gledam kot nogometaš, so se tako spremenile skozi čas, neverjetno. Neverjetno so se spremenile skozi čas. To pomeni, zdaj, ko gledaš tekme, katere so se igrale pred 30 leti, vidiš, da je bilo dosti dobrih stvari. Dosti zanimivih stvari. To pomeni, gledalci so uživali, to se je igralo živo, hitro, dobri sprejemi, dobri zaključki, vsega je bilo. Mogoče malo več prostora kot danes. Danes imajo tega nekega taktičnega znanja branilci bistveno več. Mi smo se bolj ali manj pobirali neke, ko bi rekel, neke nasvete. Danes čuješ en nasvet, pa čuješ drugi nasvet. Nismo delali po nekih, oziroma nismo igrali po nekih jasnih navodilih, ampak smo se z neko svojo intuicijo, pa neko, kako jaz vidim, da bom rešil to situacijo, smo se bolj znajdli. In enostavno se je vse skupaj spremenilo. Jaz sem imel to srečo, da sem v velikem klubu, kot je Partizan, imel poleg sebe izkušene igralce, kateri so dali že dosti tekem skozi in od takih se dejansko več naučiš kot od trenerja. Dejansko se več naučiš, kot ti on skozi vsak dan na treningu lahko da tip, ki je prav specifičen za te. Mislim, da je to neverjetno bogatstvo, ki ga danes, zato ker je mogoče manj, v klubih manj starejših igralcev, se potem malo to tudi manjka. Vendar je pa generalno informacije, ki imajo danes fanti, so neprimerno večjega obsega. Absolutno, treba izluščiti tiste, ki so pač najbolj ustrezni za določenega igralca, verjetno ali pa za določeno osebo. Ne? Tudi scouting trenerjev je danes verjetno nešteto informacij, nešteto posnetkov, vsak to lahko dobi, pa je potrebno vseeno fantom pokazati tiste najpomembnejše zadeve, ki pritičejo določeni situaciji. Zdaj, igralska kariera se je zaključila, kdaj je Darko Milanič vedel, da želi in da bo postal trener. Je to rastlo že proti koncu kariere? Si mogoče takoj po koncu kariere iskal kakšne druge opcije, pa je to spet nenačrtovano prišlo? Ma ne, veš kaj, meni je ono leto 2000 po evropskem prvenstvu. Mi je šlo neverjetno dobro. V kakšnem smislu, da sem opravil neko terapijo za mojo hilovo tetivo, ki je se pokazala v enem trenutku kot izredno uspešna in jaz sem bil pripričan, da bom igral, ne vem, še 5-6 let, da bom rekel, da me bojo morali pregnati z igrišča. Pol pa se je zelo hitro zgodilo, da je dejansko bilo to, ta terapija ključna v tem, da sem jaz nehal. In sem moral nehati in v tem času, ko sem delal rehabilitacijo in ko sem dejansko še zmeraj upal, da bom lahko igral, se je počasi, ker naenkrat imaš dosti časa, ker naenkrat si, tvoji soigralci igrajo, tebe dolgo časa ni tam in potem sem enostavno, spet je bilo to tako spontano, tale šolanje za trenerja mlajših kategorij, tisto osnovno sem opravil, že dokaj sem pač delal to rehabilitacijo in pol v trenutku, ko so pač zdravniki odločili, da bi bilo igranje preveč rizično za moje normalno neko življenje dalje, sem se odločil, da bom trener in sem potem tudi v Izoli takoj začel. Čim sem prišel nazaj domov iz tujine, iz Avstrije, sem potem takoj kot trener mlajših kategorij začel, imel eno leto mladincev v prvi slovenski ligi in delal z otroci in to je šlo potem enostavno naprej. Ja, do v bistvu nekih ključnih momentov, ki so se zgodili potem absolutno z Mariborom, tista prva generacija v Mariboru. Obdobje pred tem, tudi pred Zahovičem, ni bilo
še zdaleč ne rožno to za Maribor, ne? Tudi z finančnega vidika. V kakšno okolje si takrat mislim, prišel v stopu? Gle, če recimo pogledamo tisto moje leto 2008, ko sem prišel v Maribor, to je bila pod narekovanjem tepirana bomba od pričakovanj, od pozitive. Dolgo niso nič naredili. Dolgo niso bili nikjer v slovenskem nogometu, kaj šele v nekem mednarodnem, tako da se je ta pozitivno pričakovanje se je čutilo in to prvo sezono je če so kdaj pomagali priti do naslova, če so kdaj, mislim, da je to res bilo izjemno z njihove strani, ko smo v zadnjih trenutkih tekme, ne vem koliko tekem dobili in to je bilo, takrat je bilo pa res vse dobro. Zakaj? Zdaj te, ker so bila pričakovanja minimalna po tolikih letih frustracije in potem je bila samo pozitiva, karkoli. Šutno je v aut, super. Ne, gremo samo dalje in to ti da krila. To je pač ena faza v življenju. Imaš srečo, da prideš dejansko, da prideš v takem momentu v sredino in potem ti je vse odprto. Sej ta tajming za trener je izjemno, izjemno pomemben. Ne? V kakšnem momentu spremeš ekipo, v kakšnem stanju je ta ekipa, kakšna je v bistvu kratkoročna vizija kluba, kaj si želi, kako se vse skupaj odvija. Ne? Tudi ta koronavirus bo zdaj mrsikomu prekrižal načrte, gledano generalno. Ne? Sem pripravljajo trenerji določene zgodbe, so bodi si v dobri situaciji, ali Liverpool, ne? Ki 30 let čaka na naslov, pa v bistvu vprašanje, kako ga bo dosegel, ne? Mogoče za zeleno mizo. Tako da je ta tajming za trenerja izjemno pomemben, ampak verjetno v tistem situaciji, ko pride klic iz strani tvojega nekdanjega soigralca in v reprezentanci, s katerim sta 7-8 let prej dosegla takšen uspeh in še prej v Beogradu, verjetno se laže nekdo odloči, da gre v takrat morda malce kaotično situacijo. Ma ne, glej, mislim, da je to spet ena taka logična poteza oziroma in smiselna poteza, v kateri se odločiš v trenutku. Ni potrebno tu kaj preveč razmišljati, vagati, je dobro, ni dobro. Ne, to pa res ne, to grem. Enostavno grem, je tu človek, v katerega verjameš in se odločiš v trenutku. Tako da mislim, da je ta odločitev bila ena od lažjih. Lahko mogoče opišeš ali pa orišeš malo ne odnos kot takšen, ampak zaupanje, ki sta ga z Zlatkotom imela po recimo osvojiti tistega prvega naslova, ko sta vedela, da je to prava pot v končni fazi in da je tudi Zlatko po, mislim, da prej dveh neuspešnih trenerskih poizkusih verjetno lažje zadihal v končni fazi. Pa tako, za vsakega od nas je uspeh, je zmaga, je uspeh nek, ko priješ do nekega, kakorkoli, do nekega, neke potrditve, da delaš dobro, je dobro došel. Tako za nj, tako za me, tako da za nekoga, kateri dela mogoče v neki nižji ligi. Tako da tu je, mislim, da tu smo v istem košu. Potrditev s tem, ko smo osvojili državno prvenstvo, da bi lahko bila to uspešna zgodba, potem se tu zgodi nekaj, da imaš ogromno ambicij, da želiš iti naprej, da želiš pokazati in se potrjevati, da je poleg nekega znanja, ki je nujno, tudi veliko energije, jo imaš in enostavno greš naprej. Tako da najno sodelovanje, oziroma to, ko bi rekel na začetku, je bilo tako, da je bil Zlatko zelo dosti prisoten tudi na igriščih, da je bil tako rekoč vsak dan na treningu, ni bil v njega involviran, je bil tu zraven, je prišel na koncu, jih je zanimiral, ker je bil v izredni formi, so te frajštose streljali, pa je jasno, da jih je s tem, zaradi tega, ker je bil tak majster, jih je zmotiviral, je bil zraven prisoten. Potem v nekem trenutku je videl, da to gre tako dobro naprej, se je malo odstranil, tudi mi treneri smo, ko bi rekel, včasih malo čudni, pa ne maramo lih, da tako pod narekovaj govorim vse. Pa se je malo odstranil, ko je videl, da ta zgodba gre dobro, da smo
trenerji sposobni, da znamo to voditi, da to se je videlo na, na rezultati, ki smo jih imeli. Tako da ta najna skupna pot je skupna pot sodelavcev, kateri mislim, da je, da tega je polno v vsakem kolektivu. Enostavno sodeluješ dnevno, tu se ne konča ob dveh, treh, štirih, ampak traja tudi dejansko, ker je to bistveno drugače pojmujemo kot neko službo, v kateri dejansko nikoli nismo bili, ampak to je enostavno del nas in se to razvleče preko celega dneva in potem, kar naenkrat pride okoli, pa je 10 let. Ja, ne samo to, ne. Zgodi se tudi prvo znova po nekem obdobju večje evropsko tekmovanje, ne. Liga Evropa takrat v tistem prvem obdobju. Ja, dobro, ta prva Liga Evrope je res dejansko nekaj posebnega, ker smo vrgli ven velik klub, ne, in na tej prvi tekmi smo v zadnjih trenutkih dosegli zmagoviti gol na prvi v Ljudskem vrtu. Potem smo šli v Glasgow in smo tam preživeli in to super. Dosegli super pomemben zadetek z Volašem in prvič in emocije, sej posnetki, ki jih pogledaš, povejo vse, kakaj je bilo to, kakaj je tempirana bomba bila in super. Super. Pa kaj je to trpljenje? Je to strah ob robu igrišča? Je to panika? Je to tesnoba? Čakaš sekunda, ne gre nikamor, mudi se nasprotniku, ti se krčevito braniš, potem v nekem momentu in res samo čakaš. Vse, kar te takrat zanima, je, da zaslišiš zadnji sodnikov žvižg. Ma glej, tako, ni to tako dramatično, kot zgleda. Ne? Če ti pogledaš človeka, ki je ob liniji in včasih te malo ponese, pa nekaj skačeš, nekaj kričiš, ma ni to tako hudo. To je enostavno šport, v katerem hočeš svojim fantom na igrišču pomagati z nekimi napotki, ki ne dosežejo nobenega, zdaj tega je jasno, ker je igralec, kateri je v tem trenutku na igrišču v enem svojem filmu in mu je neka pomoč, tako rekoč mu je nemogoče dati z oblini. Tako, enostavno ena želja, da bi pomagal in jasno, tudi usmeriš vse v pozitivne misli, v tem, da ti bo to uspelo, da bo nekdo rešil dobro, da bo nekdo dobro izbil, da bo se dobro postavil v tistih trenutkih, ne, ko res čakaš. So dolgi, dejansko te minute se znajo biti zelo dolge, vendar usmeriš vse v to, da vse bo uspelo, vse bo rešili. Fante so super, igrajo po najboljših močeh in potem se tudi tako zgodi. Zdaj druga ena zanimiva zgodba, čeprav zelo kratka, je Lic na tej poti, trenerski poti. Ne? 6 tekem je na koncu vse skupaj trajalo, ampak vedo se verjetno, ne, kdo je lastnik kluba in koliko trener je v končni fazi zamenjal v zadnjih 10 ali pa 15 letih. Res so trenerji se menjavali z neslutenimi hitrostmi. Malo verjetno obstaja neko pričakovanje, da se to lahko zgodi tudi tebi. Pa veš kako, jaz jasno sem se zavedal, ko sem šel, da se mi lahko zgodi, ker je pač znan po temu, da pač večkrat, oziroma ne včasih, ampak tudi večkrat reagira zelo impulzivno. Vendar mi je jasno to, ena taka epizoda v moji karieri, za katero dejansko v meni sploh ni mesta. Zdaj te, ker je bilo to tako kratko, pa mi je, ne bom rekel, da mi je žal, samo je res škoda, da mi ni ratelo, ker kvaliteti imam, da bi tam oddelal dobro. Prišel sem v času, polno nekih stvari je bilo, katere mi niso šle dejansko na roko, da smo začeli delati neko zgodbo, oni so drugačni kot mi, v smislu, kaj si želijo. Polno Italijanov sem imel v ekipi, ostali so bili Angleži, ki so navajeni na en način, Italijani na drugi način, to je bilo potrebno ukomponirati se, jaz novi, brez moči
To pomeni popolnoma neznan kot igralec, kot trener, trofejev ni na mednarodni sceni, a to je wow, nor velik klub. Ne? Tako da te fanti je prvo in moraš nekaj pokazati. In jaz sem se po, ker je odpor z njihove strani logičen, kdo je zdaj ta, odkud je ta prišel. Ne? Počas smo se dobili, smo se najdli, so videli, da to bi lahko bilo nekaj in je bil odziv dober. Mi smo po mojem mnenju igrali zelo dobro v tej postavitvi, katera je popolnoma atipična za Angleže. Igrali smo v rombu, v čempionšipu. To pomeni 60 minut, 65, odličen nogomet, kontrola, šanse, vse je bilo na naši strani. Potem pride ven oni visok špic, eno obračenje strani, center shoot, 1-0. Tako da malo nas je fizika, nas je motila. Tu mislim, da bi se v nekem drugem trenutku, mogoče na začetku pripravo, da bi imel malo več časa, bi se zgodba odvila za men za njih bistveno boljše. Sem, kako pa je sploh prišlo v bistvu do tega dogovora, kdo je navezal nek kontakt? Tu mi je Ruške pomagal. Ruške mi je pomagal. On je tisti, kateri je jasno mi tu odigral ključno vlogo. Massimo je znan, no, po nekih izjavah, tudi zdaj v Italiji, še vedno vodi klub. Zna vedno povedati, kaj si misli o neki določeni situaciji in je kar tak revolverašno, kar se tiče trenerjev, pa sploh. No. Glave letijo zelo, zelo hitro. Ampak si mogoče pa vseeno kaj dobrega vzel iz te izkušnje iz angleškega nogometa, prvi ne angleški in ne irski trener na klopi Leedsa, nekoč velikana, potem v drugoligaški konkurenci, še danes igra v tej drugoligaški konkurenci v Angliji, se pravi Championship, kaj pozitivnega si pa mogoče vseeno lahko odnesel? No, veš kaj, sigurno je to, zdaj imam za seboj dve izkušnji dela v tujini. V Šturmu in to kratko v Leedsu. Dejansko za it v tujino, oziroma tudi tukaj, moraš biti zelo dobro pripravljen. In prva naloga je, da si pripravljen, da zelo hitro spoznaš, kaj dejansko oni želijo. Kaj želijo. Ne kaj želi ena oseba, pa kaj želijo oni. Česa so oni sposobni, kaj želijo, na kakšen način ti lahko igraš, kako boš ti tam nastopil. Tako da sigurno sem... sigurno vzamem kar nekaj s seboj. Ko bom novo priložnost dobil nekje v tujini, mi boste te dve izkušnje sigurno pomagali. Ja. In potem ni prišla tujina, ampak vrnil se je, oziroma ponovno klic iz Maribora. Zdaj včasih rečejo, ne, da ko je ena zgodba zaključena, se ni dobro vračati recimo na to delovno mesto. Ti si se vrnil, nadgradili ste uspeh v bistvu tudi potem samo Ligo prvakov, vrstitev Ligo prvakov pred 2-3 leti. Ma glej, marsikaj ljudje pravijo. In jaz pa pravim, da je težko konkretno zmeraj reči, ja, to je dobro, to ni. Še posebej v nogometu, tu ni v športu, tu kaj je apsolutna resnica, je verjetno samo rezultat, ne, se ostrinjal. Vse drugo je, mi dva mava, vsak gleda svojimi očmi, vsak ima nekaj rad, vsak bi drugo rad videl. Tako da tu je zmeraj stvar za debato. Zato se tudi dosti o temu debatira. In jaz sem enostavno bil v tistem trenutku zelo, zelo odpočit, željen nogometa in pripravljen delati. Vedel sem, da je to drugačno moštvo, drugačen klub, kot ko sem ga zapustil, ker je vmes bil v Ligi prvakov. To pomeni, igralci so se spremenili, okolje je dojema vse, kar se dogaja drugače. Če se malo vrnemo nazaj na tisto leto 2008, ko sem rekel, da so bila pričakovanja, oziroma da je bilo to tempirana bomba v pozitivni smeri, da je bilo vse pozitivno, da so bila pričakovanja majhna, je bilo zdaj nekaj drugega. Pričakovanja bistveno večja od vseh, od navijačev, od medijev, to pomeni, to je nek drugi klub. In zelo hitro mi je uspelo
nekaj narediti in, in osvojiti naslov, kar v tistem trenutku več ni bilo. Ni bilo mogoče dovolj, oziroma ni bil presežek, ker je bila to stalnica, je bilo to nekaj normalnega, pa kljub temu sem jaz pa tisti, kateri smo delali, se pošteno zavedali, kaj, kaj je od zadaj, koliko dela je, da bi, da bi ti nekaj normalnega naredil pod narekovaji, ne, da bi bil spet prvak. In potem se nam je zgodilo to poletje 2017, katero nas je spustilo in zame je to ključ vsega. Valjda moraš imeti talent, valjda moraš imeti znanje, moraš imeti predanost, ambicije, vse to so brez tega ni. Zgodilo se nam je kaj, da mi poleti si nismo mogli, oziroma klub, si ni mogel več privoščiti nekaterih dragih igralcev. In so pričakovanja bila jasno povedana. Zdaj bomo morali imeti potrpljenje, delali bomo z mlajšimi, delali bomo s tistimi, kateri v prejšnjih sezonah niso dobili dovolj minut in bo malo po malo se je zgodila zgodba, pa smo bili v Ligi prvakov. In potem po Ligi prvakov se ti spet zgodi, da je, kar je logično, kar je ljudsko, da nas gledajo vsi z popolnoma drugačnimi očmi, da, je, da, je, da si ljudje, kateri nem, so delajo nekje v klubih v tujinih, pa jih potem ti srečeš, pa rečeš kakšno besedo, rečejo, pa jaz sem čisto nekaj drugega pričakoval od vas. Ja, pa nas ne poznaš. Ti nas ne poznaš, mi ne prihajamo iz Španije, mi prihajamo iz Slovenije. Iz Slovenije prihajamo, vse to, kar smo naredili z enim modelom, ki je zelo uspešen, se je pokazal in to je Maribor. Tako da, to je to. Zdaj, sej v bistvu si sam že odprl ene dve zadevi, ne, od pogleda na način igre. Ko se zmaguje, ni dovolj ena proti nič, ampak je potrebno zmagati 3-0, da, da zadovoliš vse. Ne. Tudi če zmagaš 3-0, bo nekdo našel, ne vem, izgovor, da bi pa moral nabutati nekoga 5-0 in tako dalje. Ne. Ampak rezultati so pa navadno vedno tisti, ki lahko izvlečejo nekoga, tudi iz, mogoče, če je manj, recimo, priljubljena njegova taktika pri, pri občinstvu, ali pa ga ne izvlečejo. Ne. In letošnji rezultati, recimo, Maribora niso bili nekak v skladu predvsem s pričakovanjami javnosti. Zdaj, glede na to, da, da si odstopil in zdaj, če pogledaš malce z distance, verjetno tudi sam se strineš, da pa četrto mesto, zelo težko ga je, ga, bi ga trener preživel, no, čisto tako, kdorkoli bi bil. Nema, se, to, to, je, to je popolnoma jasno, se rezultat, rezultat v, v tem biznisu je rezultat merilo. In je popolnoma logično, da, da tu, tu ni debate, to pomeni, tu ni debate. Ni, nisi rezultatsko dovolj dober, je potrebno iti, si daš roko in greš, tu, ni, tu, tu, tu spoh ne vidim nobenega problema. Vidim, največji problem, ki ga vidim jaz, je ta, da je v zadnjih letih so bila pričakovanja, pričakovanja, lestvica, katera more moje moštvo doseči, nedosegljiva. Nedosegljiva glede na kvaliti vseh. Tudi, tudi moj kvaliti. Nedosegljiva. To je to. In da smo šli, smo šli vsi skupaj enostavno zaradi teh neverjetnih uspehov tako daleč, da ni bilo več čisto nič dobro. Samo to. Ni bilo več čisto nič dobro. Dobro v smislu kašnem. Da, če se zavedaš, da je, da je zelo težko prebiti vsi, to pomeni najboljši na svetu, ki jih tako radi gledamo, Liverpool, Real, Basel, se zgodi kdaj, da je kašna tekma, ki je težko kaj prebiti. Ko se ti lepo zaprejo, danes, so, danes, je, danes je naša liga taktično dobra. Naša liga je je relativno kvalitetna in če te ne pustijo, da razbiješ, razviješ dinamiko, a ti imaš, najboljša tvoja kvaliteta je pol kontra kontra. Če ti, ne, potem je, potem je proti zaprtima, večinoma doma, do, domači teren nam je delal probleme in bo delal tudi bodoče. Logično, puščaš od zadaj veliko prostora, zgubiš potrpljenje, se malo prečeširiš in tako naprej. Pričakovanja so
enormna, spet povezana tudi s svojimi osebnimi pričakovanji, tebe vleče, da se odpreš. In potem se ti zgodi ena kontra, ki se ti ne bi smela zgoditi, če bi bil ti miren, če bi se to razumelo, vendar si v začaren krog, ker dinamiko dobiti proti ekipi, katera se ti povleče, daj razloži mi, na kakšen način lahko dobiš. Ja, ne moreš dobiti. Ti lahko dinamiko, prostor dobiš, če nekdo hoče kam priti, če se hoče kam premakniti, če hoče kaj narediti. To pomeni, takrat se ustvari prostor, ki bi ga ti lahko izkoristil. In to je, ta prostor je nasprotnik s pridom izkoriščal. Zakaj tudi boljši rezultati na gostujočih igriščih? Logično. Nasprotnik hoče saj nekaj narediti in ti si lahko ta prostor izkoristiš. Doma bistveno težje, tako da to smo tisočkrat skušali povedati. Meni je tak nek dolg intervju ful dober, zdaj tega, ker lahko mogoče v 3-4 stavkih povem neko normalno težavo, ki se nogometnemu trenerju ekipi pojavi. Ne neko težavo iz drugega planeta. Se to je dejansko ena težava, s katero smo živeli. Nimamo pa dovoljkrat možnosti v enem stavku po tekmi povedati, kaj dejansko je dobro, slabo. To ni dovolj. Je treba malo debatirati o tem. Zavedam se pa, da je vidimo na nogomet, pa vse vidimo z svojimi očmi in včasih se moramo tudi nečesa zavedati, da je v prvi fazi najbolj pomembno to, da imaš rezultat. In brez rezultata ne bi imel te prepoznavnosti, ne bi klub naredil takega napredka. Ta klub ni naredil napredek tak zaradi tega, ker je eno ali pa dve tekmi blestel, in, ne, ampak zaradi tega, ker je zmagoval v nizu leta in leta. Če bi pa zraven še bilo to 90% tekem, v katerih bi padali v nezavest navijači, bilo super, samo verjemi, da je nemogoče. Sej zdaj, koliko človek pogleda, ne, je cela sezona bila nek malce kaotično. Ne? Ti si odstopil, v bistvu, oziroma ponudil odstop že avgusta in to po zmagi doma 4-1, 4-2. Ne? Potem recimo priprave te zimske v Turčiji, rezultati spet, če pogledamo samo rezultate brez igre, spet niso bili takšni, ki bi vlivali ne vem koliko samozavesti, upanja. Ne? Potem štartate v ta drugi del sezone, kjer napadate nekoga, ki je pred vami, pa spet se zgodita v bistvu dve povezani tekmi z dejansko zadnja zbrava je z ekipo, ki se bori za obstanek, ne pa za vrh ali pa za Evropo. Ne? Moramo se vrniti nazaj na poletje, ko so, če pogledamo recimo konec prejšnje sezone, je bilo eno tako mnenje v slovenski nogometni javnosti, pa tudi med vami novinarji, da ima Olimpija bistveno boljšo ekipo kot Maribor, da smo mi počasni, da smo taki, da smo drugačni, so oni čudo neviđeno. A mi smo v enem trenutku imeli neverjetno prednost pred njimi. To pomeni tu meni nekaj ne, to pomeni, kdo je zdaj tu dober. Oni so super dobri, a mi smo super slabi, pa smo toliko pred njimi. Ne vem, je mogoče trener tako dober, je mogoče Hišnik, ki dobro zlika drese, če so že fantje tako slabi. Ne razumem. Začnemo novo sezono, dobimo okrepitve, katere so v svojih klubih imele eno vodilno vlogo. Rudi in Rok Kronaveter, Peričić in Kotnik. Za Peričića in Kotnika je logično, da je bil ta trenutek, pa tudi za Rudija, pa za Krono, verjetno ne pravi, da bi bilo boljše, da bi prišla 6 mesecev prej ali pa pač decembra, da bi imela nek čas, da nista uletela točno v tisti glavni cilj sezone, to je Evropa. In smo odigrali po mojem mnenju, oziroma po našem mnenju, Evropo po naših zmožnostih.
točno po naših zmožnostih. Prišli smo v play-off za Ligo Evropa. Izpadli proti Ludogorcu, proti katerem smo bili noter do zadnje sekunde tekme. To pomeni proti nekomu, kateri je stalnica v evropskem nogometu, kateri ima res kvaliti, smo se mi nosili na svoj način. V trenutkih smo bili boljši, v trenutkih smo bili v podrejenem položaju, vendar na en svoj način. Imeli smo en plan, kako priti do... In se nam ni šlo res za dlako. Jaz mislim, da si tu zaslužimo za to pohvale, pa si jih nismo. To je pričakovanje. To je pričakovanje. Ko enostavno pričakovanje je zamegli vse. In to se je skozi čas ustvarilo. Vrš švedskega prvaka iz tekmovanja v dveh takih tekmah, v popodaljških, ko je bilo vsega noter, to pomeni in kvalitetne igre nasprotnika, in naša kvalitetna igra, in dramatika, in v 117 minuti potem ta zadetek, kateri se pravi naprej, je uspeh glede na to, velik uspeh glede na kvaliteto moštva, proti kateremu smo igrali. V srečanjih proti Rosenborgu smo bili preslabi, predvsem na domačem igrišču, ko enostavno se je že videlo, da je to se počasi tekme nabrale. In tu je ful pomembno, da smo imeli nove igralce, zelo kratko časa tu, da nismo uspeli narediti nek proces, katerega smo dali skozi v letih. Tako da je bilo po našem mnenju to popolnoma razumljivo, valjda nismo bili zadovoljni zaradi tega, vendar razumljivo in občutek je bil, da smo odigrali dobro Evropo, da smo odigrali Evropo tako, kot jo v tistem trenutku zmoremo. Trening, nek proces, čas je za to, da stvari popravljaš. In v tistem trenutku z štirimi novimi spremembami, pa nekateri so klub zapustili, kateri so bili pomembni, enostavno nisi mogel narediti. Zdaj, čisto nič ni kontra temu, kar si rekel, ne? Ampak vseeno pa ene zadeve. Šli ste v sezono v bistvu brez Mlakarja, ki je preigral na špici, se pravi samo s Tavaresom, ki je vsako leto pa starejši in težje dal od sebe, sploh na nekem ritmu, verjetno po 90 minut vsako tekmo. Luka s poškodbo, ki je potem terjala verjetno več časa, kot ste mogoče sprva predvideli. In štirimi oziroma celo petimi igralci, nekimi ofenzivnimi veznimi, če damo v to linijo še praktično in Kotnika in vse, ki v bistvu niso bili niti v poziciji napadalca, krati pa v bistvu z velikim navajanjem na neko vašo pragmatično igro, kjer je potrebno razmišljati tudi za branjenje, za igro nazaj, za taktično disciplino, ki ste jo vselej tako poudarili. Zdelo se mi je, da niste našli, vsaj ne v tej letošnji sezoni, zadnja vezna, neki par, na kateremu je slonela vaša igra in potem še spremembe v osrčju obrambe, pa gremo še en korak nazaj, tudi zmenjavo na vratarskem položaju, kjer je prej bilo standardno mesto za Handanovića. Preveč pront se mi je zdelo, da imate odprtih. Ti si kar naenkrat zdaj v 20 sekundah povedal ogromno stvari, katere so se zgodile. Dinamika nekega prestopnega roka, dogodkov ekipi je taka, da se ti, to smo že na začetku razgovora govorili, da se ti neke stvari zgodijo, katere te vržejo v nekem trenutku malce nazaj. Oziroma te ne lansirajo v orbito, tako kot se nas je včasih tudi kaj lansirano, neki pozitiven trenutek. Neke stvari so se zgodile, katere so dejansko stvari zamenjale. Če pogledamo, lahko gremo tudi malo šire, da ne gremo prav neke taktične zadeve, ampak gremo čisto tako malo šire. Fanti, kateri so največje breme nosili vseh teh velikih uspehov, se je počasi začel čas iztekati. Ker so dolgo na sceni, to pomeni, dali so ogromno skozi, pripeljali so pa klub z svojim, ko bi rekel, z svojo kvaliteto, z privrženostjo klubu, z tem, da so noro pasali to zgodbo. In
Zaradi tega se je to zgodilo, kar se je. To pomeni super uspehi, zdaj pa v nekem trenutku nekaj zmanjka. Le, nabralo se je tekem, nabrala so se leta, obrača se in delaš počasi neko novo zgodbo. Za pričakovati, da se bo kar naenkrat z dvemi, tremi spremembami, kljub odhodom, ki so nenehno dogajajo, da se ti bo spet zgodila to pozitivna zgodba, ok, bi bilo malo preveč. Imeli smo kar nekaj fantov, kateri so imeli zdravstvene težave. Imeli smo, kar ne smemo pozabiti, vsa leta, kdo je bil en od igralcev, če ne mogoče, najverjetne tudi najbolj pomemben, Tavares, kateri je delal rezultat in delal ostale dobre. Tavares je svojo igro delal tudi ostale dobre. Ostali so dobro dihali. On je prevzel odgovornost v ključnih trenutkih za najbolj pomembnim zadetki, za tem, da je, smo vedli, kje je, v katerem prostoru se on giba. Ostali so se temu super dobro znali prilagoditi. Zatem, ko je njega manj, kar je logično, pri teh letih je njega manj, potem v play-offu, govorimo o play-offu, ne govorimo o neki tekmi, mogoče prvi krog kvalifikacij, ampak kasneje, ko so nasprotniki bistveno boljši, se ti zgodi, da ti on manjka in da imaš profil igralcev drugačen in vsi te igralci se morajo v določenem času potem navaditi. In če recimo samo, da ne bomo preveč šli v posameznike, Kotnik. Kotnik je prvi krok fenomenalno pasal, drugi krok fenomenalno pasal proti Ajku, ko je bilo potrebno žogo zadržati. To pomeni, mi smo izbrali strategijo, ki je za pohvalo top. Zakaj? Mi smo želeli igrati malo širino, da bi nasprotnika ne dovolili, da nam gre nekam hitro naprej in je enostavno odlično pasal. Potem pa pride nek drugi tekmec, ko je treba dati nekaj drugega, ko je treba neko drugo strategijo ubrati, da bi ga premagal. In lih o temu mi smo ves čas govorili. Mi nismo ubrali in prišli do dveh lig prvakov s tem, da smo se držali ene strategije igre v napadu, ene strategije igre v obrambi. Ampak smo se nenehno prilagajali. Kaj tu dobiš? Tu dobiš, da morajo biti fanti res, morajo biti izredno dobri v tem prilagajanju, v ničemer pa niso najboljši. Ker niso natrenirani samo z eno stvar. Se strinjam z mano? Je tako, če nekaj nenehno treniram, pride do avtomatizma, to ja super delam. Ok, super grem v kontro. Pošli ti pa nekdo zapre in to je treba nekaj druga trenirati. Mi v Mariboru si še tu? Ja, poslušam. Si, v glavnem veš, delaš polno stvari zaradi tega, da bi prišel do nekega pozitivnega rezultata skozi dolgo obdobje in spreminjaš, kar je prineslo rezultat, to prilagajanje v smislu, kako bom danes tekmeca premagal. V nekem trenutku ti nekaj vzame, prinese pa to, da si potem na dolgi rok zelo uspešen. In to je nakratko težko razložiti, vendar je, ko malo pomisliš, ti to potem prinese res to možnost, da greš skozi različne tekmece. Da nisi zmeraj isti, da je fantom to bistveno težje, da je trenerju to bistveno težje, noro težje. To pomeni vsakeč, tako rekoč vsakeč, pripraviti nekaj novega, danes bomo igrali širino, naslednjič bomo igrali globino in tu zdaj dejansko vidiš, kako veliko kvalitete je tu bilo, da nam je uspelo. Da pa v letošnji sezoni ni šlo tako, kot bi želeli, je popolnoma jasno. Pa se to je logično. Se to se vidi po temu, kako vendar je tudi za pričakovati, tako da jaz sam sebi neke velike drame ne delam. Jaz samo vidim, kako je težko priti do dobrega rezultata, zato mi je to bolj kot minevajo dnevi v tej samo izolaciji. Verjetno se vse ta pozitiven občutek samo se krepi in veča glede na to,
kaj sem vse tu v tem klubu naredil. Z plusi, z minusi, z napakami, z dobrimi stvarimi. Vse to sodi zraven. Tudi to sodi zraven, da v enem trenutku pride malce slabši moment, rezultatski, kakorkoli, da nekaj ne štima, da se pojavijo neke težave, take in drugačne, ki to je v tako, ko bi rekel, za naše prilike zelo, zelo velik klub, ki je jasno v vseh segmentih naredil ta neki skorak naprej, je zahtevno delati, je lepo delati, onda v nekem trenutku pride tudi malo slabši rezultat. Ga bo nekdo drugi s svojim znanjem, entuzijazmom, voljo spet naredil. To je popolnoma normalno v školi. Če ne bi bilo tega slabšega rezultata, ne bi bilo verjetno tudi danes, ne vem, kakšen žleb pobarven, ograja pobarvena, mogoče okrog hiše in tako naprej. To drži. Tako je. Momenti, včasih se momenti, ko smo prej govorili o klicu Zlatka 2.8, ne? To je bil enostaven trenutek. Ta trenutek odhoda pa ni, ko bi rekel, sekundni, ampak se je že nekaj časa dogajal. Pač vse se zgodi in to, no, ne, žlebovi ne bojo pobarvani, to je preč nevarno. V mojih letih se res je v žlebovih lih ni primerno. Kakšna ograja, kakšna soba, to bo pa porihtano, vrt bo porihtan, to pa bo. Zdaj, klub kot takšen, se pravi Maribor, je absolutno na neki poti neke rekonstrukcije, bodi si iz trenerskega vidika, bodi si seveda z igralskega kadra, pogovori že potekajo, kako bodo to reševali, seveda njihova stvar, ponoma njihova zadeva. Tudi ne na zadnje neko obdobje športnega direktorja je končano in so tu neki novi obrazi, nova imena, ki pa so bili v končni fazi, no, Oliver Bogatinov s klubom, v klubu že zdaj nekaj časa, Saša Gajser, ki je prevzel vaše delo, zdaj ali dolgoročno ali kratkoročno, je spet poleg. Mene, v bistvu, zdaj ta zgodba je zaključena niti, da te sprašujem še krog tega, kako bodo oni te zadeve reševali, je seveda nepomembno, bolj me seveda zanima, kakšen bo tvoj naslednji korak, čaka se ta klic, čaka se klic mogoče iz kakšne določene države, verjetno predvidevam, glede na bližino italijanske meje, bi bila neka ponudba, neka opcija za Italijo, seveda, ko se ta korona situacija umiri, zelo mikavna. Ja, zadeva je taka, da zaradi te situacije, v kateri smo, je jasno vse tako, ko bi rekel, se malo zaostavilo, da imajo klubi zdaj druge težave v smislu, kako bojo sploh šli naprej finančno, kakorkoli, kdaj se bo kaj tekmovanje začelo. To pomeni, teh težav nekih je, ki imajo prioriteto. Ne? Vendar, kar se mene osebno tiče, jaz sem dejansko tu, ljudje mi, ki so za to zadolženi, mi delajo, mi iščejo možnosti, ali bo ta možnost jutri, ali bo to ne vem, da sem željen delati sem, to pomeni ne bi, kot sem rekel na začetku, mislim, da imam še kakšno leto pred seboj in opcija je pa, zmeraj prva in najbolj una, katero se želim, je pa tle čez mejo, to je pa logično, ne? To je vendar, vem, koliko je ura, vem, kam sodim in bomo videli, kaj se bo odvilo naprej. Upam, da bom hitro dobil priložnost, da bo to posledica tudi tega, da se bo stanje v svetu pri nas doma glede tega virusa ustavilo, umirilo, da bomo lahko zadihali, da bojo naši najdražji, kako bi rekel, mirni in zdravi in da gremo naprej. Darko, ene besede, ki ste jo v klubu, sploh v zadnji sezoni, a pa v zadnjih dveh, vsi v klubu pogosto omenili, jaz skozi celoten intervju pa ni bil toliko kratek, nisem, ne. Ampak na pragmatičen način si pa zaključil tale najin pogovor. Velika hvala seveda za čas, ki si ga namenil Sportklubu in našim gledalcem. In pa ja, pozdrav v karanteno, v domačo Izolo in upam čim prej na nekem nogometnem igrišču tudi znova v trenerski vlogi. Hvala lepa.
Najlepša hvala, lep pozdrav in čuvajte se.